Dobar večer in dobrodošli v dogodkih tedna. Občina Litija je dobila nov dolgoročni razvojni program. Aktualni je potekel že lansko leto, zato bo novi zajemal obdobje od leta 2016 do 2022. Litijski občinski svet je že opravil prvo branje predlaganega dokumenta, tako da je sedaj v fazi javne obravnave. Dolgoročni razvojni program smo objavili na naši spletni strani, kjer smo tudi podali možnost oddajanja pripomb in dopolnil na ta dokument, zato vabimo vse občane, da ga pogledajo, da sodelujejo v tej razpravi in da podajo svoje pripombe ter mnenja o dokumentu. Včeraj smo imeli tudi sestanek s predsedniki krajevnih skupnosti, kjer smo jim predstavili dokument in jih pozvali, da tudi oni po krajevnih skupnostih z občani predebatirajo ta dokument, ga pregledajo in podajo svoje pripombe. Največ pripomb je bilo na področju razvoja turizma, v podpor za gospodarstvo in pa ureditve mesta Litija. Te pripombe so dobrodošli, večino jih bomo tudi upoštevali in se strinjam, da je tu še neki manevrskega prostora oziroma da je treba dolgoročni razvojni program v tem delu še bolj dodelati. Ogromno pripomb oziroma mnenj je pa tudi v smislu, da ne glede na to, kako bojo postavljene prioritete, bo treba v primeru menjave politike ali v vsako leto, ko se bo sprejemal vsakokratni proračun, dolgoročni razvojni program ustrezno spreminjati oziroma dopolniti. S čimer pa se na žalost ne morem strinjati, želim si, da je dolgoročni razvojni program pripravljen na način, da se lahko vsi strinjamo s prioritetami. Prav je, da postavimo takšne prioritete, za katere bomo vsi enotni, da so to tiste prave, da so investicije, ki so predvidene, tiste, za katere se vsi strinjamo, da je prav, da jih izvedemo in to čim prej. In ne, da razmišljamo o tem, kako bomo z spremembo politike, z vsakokratnim proračunom ta dolgoročni razvojni program spreminjali. V dolgoročnem razvojnem programu so jasno začrtani cilji, ki jih želimo doseči v času tega razvojnega programa, se pravi v naslednjih 7 letih in ukrepi, s katerimi bomo te cilje dosegli. Zato se mi zdi prav, da se v teh ukrepih tudi poenotimo in da smo si enotni glede ciljev, ki jih želimo doseči. Minuli petek je bil na prostoru novega zbirnega centra Litijske komunale v Šmartnem pri Litiji poseben dogodek. Podjetje ZEOS je občinama Litija in Šmartno pri Litiji predalo v uporabo posebne ulične zabojnike, ki so namenjeni zbiranju električnih in elektronskih odpadkov, tudi odpadnih baterij. Na dogodku so bili prisotni tudi predstavniki zasavskih občin, katere svoje smeti odlagajo na regijski deponiji Ceros v Uničnem. Prvo kot prvo mislim, da ga odlikuje to, da bo postavljen na ekootokih, da bojo občani in pa občanke imeli priložnost oziroma možnost oddajati to vrstne odpadke bližje sebi. Ne bo potrebno iti v zbirni center, vemo, da predvsem ti manjši aparati, ne, ki se danes pojavljajo tako v trgovinah, pa potem med odpadki, da jih nimamo kam dati. In ugotavljamo, da vedno več teh odpadkov roma med mešane komunalne odpadke. Ne. In s tem, ko bomo približali to infrastrukturo občanov, mislim, da bomo tudi spremenili te njihove navade in da bodo oddajali te odpadke tam, kamor je potrebno. No, te zabojnike vi nameščate po občinah brezplačno, torej to ni noben strošek za tamkajšnja komunalna podjetja. Ne, res je, ni noben strošek zaradi tega, ker na ta način mi prihranimo pri drugih stroških. Vkolikor grejo ti odpadki do komunalnega podjetja, do trgovca, do zbiralnice, je potrebno organizirati prevoz. Na ta način nam te stroške prihranijo in računamo na to, da bo tudi povečana količina odpadkov, ki imajo v sebi tudi neko vrednost in seveda iz tega računa lahko tudi financiramo te kontejnere. Hkrati pa ti zbiralniki seveda so sofinancirani tudi strani Evropske unije in pa ministrstva za okolje v prostor, kajti gre za projekt iz fundacije LIFE, gospodarjenje z e-odpadki. Ja, danes je nek posebni dan za komunalno podjetje Litija, zelo velik dan in seveda tudi za naše občane. Danes bomo prejeli simbolično 10 zabojnikov, uličnih za zbiranje elektronske embalaže in pa uporabili nov sodoben zbirni center, ki se nahaja sredi Šmartna v bližini, ki bo služil našim občanom občine Litija in občanom občine Šmartna pri Litiji. Kje bodo nameščeni ti kontejneri in seveda čemu so namenjeni? Lokacije še določujemo, 10 lokacij bo, namenjeni pa bo elektronski embalaži, manjšim baterijam, mobitelem, radijem, tranzistorjem in tako naprej. Kakšen je bil strošek
Strošek je nič, ker to časti podjetje ZEOS, ki je tudi naš pogodbeni odjemalec elektronske embalaže. Zagotovo mislim, da je to, bi rekel, pomemben usmeritev, da gre s korakom naprej, bi rekel, in da pač išče rešitve v smeri še bolj, bi rekel, čistejšega okolja in da gremo v smeri res temeljitega recikliranja odpadkov, s katerim bomo zagotovili čistejše okolje, manj onesnaževanja in pa seveda tudi, da bo to okolje bolj prijazno. Ja, lejte, vesel sem bil te pobune in seveda sem jo z veseljem, bom rekel, prstopo zraven. Tukaj bomo na občini postavili 3 zabojnike v tej prvi fazi z temi potrošnimi oziroma obrabljenimi električnimi aparati, ki so res v končni fazi v reciklaži pomemben element vračanja surovin. In jaz upam, da bomo s tem doprinesli k enim pozitivnem tudi trendu, da te odpadki ne bodo ležali med komunalnimi oziroma drugimi odpadki, kamor ne sodijo. V akciji NVO gre v šolo se je 6. oktobra v tednu otroka 350 učencem osnovne šole Litija predstavilo kar 16 lokalnih društev in zavodov. Cilj akcije NVO gre v šolo je spodbuditi povezovanje nevladnih organizacij z osnovnimi šolami v lokalnem okolju. Učenci so se med drugim preizkusili v različnih športih in ročnih spretnostih, si ogledali predstavo, zapisali, se učili oživljanja, spoznali delo gasilcev in še marsikaj. Z interaktivno in doživljajsko predstavitvijo so nevladne organizacije poskušale navdušiti mlade, da se aktivno vključijo v delo lokalnih društev, zavodov in ustanov, ter tako v praksi s prostovoljnim delom in iz lastnih izkušenj ugotovijo, kaj je tisto, kar jih v življenju resnično zanima. Z večjim vključevanjem mladih se bo okrepilo tudi sodelovanje med generacijami in prenos znanja starejše generacije na mlajšo in obratno. Po predstavitvah je potekala še moderirana okrogla miza, ki je bila odlična priložnost za lokalne nevladne organizacije, da so svoje programe na enem mestu predstavile učiteljskemu kolektivu in dobile povratne informacije o potrebah, željah in predlogih učiteljev za večjo možnost vključevanja v dneve dejavnosti in posamezne predmete. Namen akcije NVO gre v šolo je predvsem vključiti oziroma povezati nevladne organizacije z šolami v lokalni skupnosti, predvsem predstaviti otrokom, kaj vse se v njihovem okolju dogaja, da lahko popoldneve izkoristijo za interesne dejavnosti, ki jih zanimajo. Akcija poteka na 7 različnih osnovnih šolah v srednji slovenski in zasavski regiji. Poteka v bistvu v tem tednu, v tednu otroka. V dopoldanskem času se je odvijala tudi na osnovni šoli Litija, v popoldanskem pa še na osnovni šoli Šmartno. Odziv nevladnih organizacij je super, so se odzvale nad pričakovanji, želijo si povezovati med seboj kot tudi z osnovnimi šolami v lokalnem okolju. Kaj pa otroci? Otroci so navdušeni. Zelo jim je všeč možnost, ki jo imajo, da izkoristijo oziroma se sprobajo na različnih aktivnostih, ki jih društva ponujajo. V okviru akcije NVO gre v šolo se je učencem 7 osnovnih šol po Sloveniji v tednu otroka med 4. in 8. oktobrom predstavilo kar 84 nevladnih organizacij. Lokalna društva in zavodi so se predstavili 4600 učencem v Domžalah, Kamniku, Litiji, Šmartnem pri Litiji, Trbovljah in Grosuplju. Univerza za tretje življenjsko obdobje je v sodelovanju s knjižnico Litija v torek pripravila predavanje o Bachovih kapljicah, ki se vse bolj uveljavljajo kot naravni preparat za lajšanje najrazličnejših težav, predvsem pa za dobro počutje slehernega. Bachove kapljice so cvetne esence, ki jih je naredil dr. Bach, to je bil angleški zdravnik, in z namenom, da v bistvu zdravijo človeka tudi ne samo fizično, ampak da tudi spreminja njegovo čustveno in miselno stanje. Priporočamo je za stresna stanja, potem za težka stanja, recimo kakšnih bolezni, kjer v bistvu nastopa strah, žalost, nezbranost, za različna stanja,
negativna psihična stanja, no, tako bi rekla. Pa so te kapljice, se lahko uporabljajo poleg klasičnih zdravil, kakšna je ta kombinacija morda? Ja, tukaj se prav priporočajo tudi zraven klasičnih zdravila, ne? In tudi zraven prehranskih dopolnil, pač vedno. To je neko dopolnilo k konvencionalnemu zdravljenju. Kaj svetujete, kako pogosto se jih lahko uživa? Uživa se jih, to je zelo odvisno. A ne, če imamo en dogodek, recimo neko poroko, kjer smo v stresu, a ne, se uporablja samo takrat. Če imamo neki spit ali pa recimo otroci, ki imajo mature, izprašovanja in tudi, ki si pite na fakulteti, pač uporabljajo takrat. Če imamo pa neko stanje, če smo pa v nekem stanju, stresnem stanju, dalj časa se potem dalj časa uživajo. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija, enota kulturni center in knjižnica Litija vabita na prvi pogovorni večer približevanja v sezoni 2016-2017. Tokratni gost bo domačin, doktor znanosti z področja obramboslovja Klemen Grošelj. Javnosti je znan kot analitik, komentator in publicist v domačih in tujih medijih. Aktiven pa je tudi v lokalnem okolju, saj v zadnjem mandatu predsednik nadzornega odbora občine Litija. Srečanje z njim bo v ponedeljek ob 19. uri v modri sobi kulturnega centra na stavbah. Knjižnica Litija bo v prihodnjem tednu imela kar nekaj zanimivih dogodkov. V torek bo ob 19. uri literarni večer, na katerem bo literarni ustvarjalec Ernest Jazbinšek predstavil svojo zadnjo knjigo Trdoživa kozjanka. Uro prej ob 18. uri bo ura pravljic, na kateri bodo predstavljene nove kvalitetne igrače, ki spodbujajo otroka v razvoj in povezovanje različnih sposobnosti. Predstavitev bo tudi v knjižnici Šmartno pri Litiji v četrtek ob 18. uri. Knjižnica Litija je tudi uradno UNICEF-ova varna točka. Varna točka je posebno označen javni prostor, namenjen otrokom, da se vanj zatečejo v primeru, če se znajdejo v stiski na ulici, na poti v šolo ali iz nje. Lahko jim grozijo sovrstniki, ne morejo priti domov ali v stik s starši. So bili priča kaznivemu dejanju, imajo stisko ali dvome, ne vedo, komu zaupati. V knjižnici Litija so se že srečevali s takšnimi in podobnimi primeri, sedaj pa lahko tudi uradno in strokovno posredujejo, saj so postali del programa Varne točke. Knjižnica Litija bo gostila razstavo likovnih del, ki so prispele na natečaj javnega sklada za kulturne dejavnosti na temo Oblak, voda, zrak, kristal. Razstavljalo bo okoli 20 avtorjev, ki je ustvarilo 30 del. Dogodek bo v četrtek ob 18. uri v knjižnici Litija. V kulturnem programu bo sodeloval učiteljski ženski pevski zbor Litus. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center Litija, vabi na otroško matinejo, ki bo jutri v soboto ob 10. uri v dvorani na stavbah. V goste prihaja gledališče Unikat z vsem dobro znano pravljico o rdeči kapici. Tokratna ima naslov Halo rdeča kapica. Kar pomeni, da so ustvarjalci zgodbi dodali še nekaj novosti in zabavnih zapletov. Še nekaj novic iz Litijskega mladinskega centra. Trenutno poteka anketa, s katero želijo dobiti informacije od mladih, česa si želijo in kakšne so njihove potrebe, kako preživljajo prosti čas, koga ali kaj v Litiji pogrešajo in ali imajo občutek, da kdo zastopa njihove interese. K sodelovanju vabijo vse mlade od 15 do 30 let. Anketo najdete na spletni strani MC Litija. Poletje je pri koncu in v Mladinskem centru se pripravljajo na novo glasbeno sezono. S prostovoljci so v procesu vzpostavljanja multimedijskega centra. V prenovljeni multimedijski sobi mladim litijskim glasbenim ustvarjalcem ponujajo možnost uporabe sodobne opreme, ki jim omogoča ustvarjanje in snemanje elektronske glasbe. Prav tako se bo v kratkem postavila tudi zvočna soba, ki bo omogočala snemanje vokalov. Omogočeno šolanje je naslov humanitarne akcije zbiranja zamaškov v Mladinskem centru Litija in Klišeju. Zbranimi sredstvi sedaj pomagajo mladim, ki imajo zaradi izobraževanja dodatne stroške, ki jih ne morejo pokriti sami. Objavljen je javni razpis, na katerem mladi lahko kandidirajo za 200 evrov nepovratne pomoči. Besedilo razpisa je na spletni strani MC Litija www.mc-litija.si. Za pomoč pri pripravi vloge bodo v ponedeljek 7. novembra ob 18. uri v prostorih MC Litija organizirali kratko delavnico. Na njej bodo predstavili razpis, pojasnili razpisne pogoje in odgovarjali na vprašanja.
Rok za oddajo vlog je vsakega 20. v mesecu, prvi je 20. novembra do razdelitve sredstev. Hvala, da ste bili tudi nocoj z nami. Lep večer še naprej in lahko noč.